Kako bi reagirali, če bi tako sredi mirnega dopoldneva v mestu naenkrat zaslišali bučno glasbo? Ob spomeniku se je začel ples. Reper Trka in okoli 30 otrok se je začelo premikati proti trgu. Vsi so migali na musko pleš. Že čez nekaj minut se zasliši pesem Od ljudi za ljudi. Reper Joe z leve prihaja še enkrat toliko plesalci. Pojavi se razgrajaška banda, ki plesalce izove na plesni beatbox dvoboj. Tale flash mob, nenavadna akcija skupine ljudi na javnem mestu, ustavlja korak in privablja na smehe mimojedočih. Na trgu se je zbrala že množica ljudi, ki opazuje to nenavadno predstavo. Za vse to so poskrbeli učenci in učitelji osnovne šole Savsko naselje. S flash mobom drugačno zbogati pa so želeli med seboj povezati ljudi. Ja, tole smo se pripravili eno leto, nobenu nismo smeli povedati, da bo presenečenje. No, mi smo to naredili zato, ker vemo, da ima naša šola veliko talentov in smo to v bistvu hoteli predvsem jim pokazati in mislim, da nam je zelo v redu uspelo. Da bi se pač skup zabavali, da bi naredili nekaj drugačnega za vse in nekaj skupnega. Da bi pač pokazali, da smo ljudje, tudi če smo drugačni, da smo enak vredni. Da vsi skupi, se pravi vsi te različni od 1. do 9. razreda otroci in učitelji skupi, naredijo eno skupno stvar. Ne. To pravi, bod sonce, prvo ošču sem enak, ko posiješ, pač siješ za vse. In vse je bilo tako, da bi bile slavne zvezde. Vse, tak občutek je bil fajn.